Nove. Glasbene generacije. V oddaji, namenjeni mladim glasbenikom, bodo ta teden zvenele kljunaste flavte. Poslušali bomo koncert, na katerem je januarja v Mestnem muzeju kot del cikla Prisluhnimo glasbene mladine ljubljanske nastopil duo Eritaci Rubekule ter odlomek nekoliko starejšega koncerta, na katerem sta člana dua nastopila kot člana kvinteta. Začenjamo torej z duom. Eritaci Rubekule sestavljata Eva Majcen in Erazem Žgajner, ki sta začela sodelovati na Konservatoriju za glasbo in balet Ljubljana pri profesorici Mateji Bajt. Pod njenim vodstvom študirata tudi na Akademiji za glasbo v Ljubljani, sicer pa se redno udeležujeta še seminarjev pri priznanih flavtistih, kot so Katarina Lugmajer, Helge M. Štigler, Anne Suze Ensle in Matejs Lunenburg. Svoj del koncerta v Mestnem muzeju sta odprla z glasbo japonskega skladatelja Ryoya Hirozeja, ki je deloval v Kyotu in Salzburgu. Pisal pa je glasbo tako za zahodne kot tudi vzhodne inštrumente, največ za shakuhachi in kljunasto flavto. Med temi sta tudi dve odi za kljunasto flavto, izmed katerih sta Eva Majcen in Erazem Žgajner izbrala prvo.
Člana dua Eritaci Rubekule Eva Majcen in Erazem Žgajner sta izvedla odo številka 1 Rjojeja Hirozeja na koncertu cikla Prisluhnimo glasbene mladine ljubljanske. Flautista igrata na številne različice in velikosti kljunastih flaut, tako renesančne kot tudi zgodnje baročne, baročne in moderne. Individualno se redno udeležujeta tekmovanj, na katerih dosegata odlične rezultate. Kot duo pa se vsako leto udeležita tudi mojsterskega tečaja v okviru festivala Radovljica, ki poteka pod vodstvom Mateje Bajt. Tam sta v letih 2020 in 2021 tudi priredila samostojna koncerta. V oddaji Nove glasbene generacije pa poslušamo posnetek koncerta, na katerem sta nastopila konec januarja. Nadaljevala sta ga s petim koncertom francoskega baročnega skladatelja Michela Pignoleja de Monclera. Deloval je v Parizu kot skladatelj in učitelj, njegov pristop k poučevanju pa je bil menda precej modern. Izdal je tudi nekaj knjig o poučevanju glasbe, med njimi tudi Requiem de Brunet, ki vsebuje priredbe vokalnih del za flauto. Iz njegovega opusa sta Eva Majcen in Erazem Žgajner izbrala peti koncert. Thank you.
Deveti koncert Mišela Pignoleja de Monclera sta izvedla Eva Majcen in Erazem Žgajner, člana dua Eritaci Rubekule. Flautista nastopata kot duo, sodelujeta pa tudi v kvintetu kljunastih flaut Akademije za glasbo. Skupaj z ansamblom sta nastopila na gradu Bogenšperk v Mekinjah, na Brdu pri Kranju, na Ministrstvu za šolstvo, na Inštitutu Jožef Štefan ter na različnih sprejemih in obšolskih dejavnostih. S kvintetom sicer sodelujeta že od decembra 2019, ko sta bila še dijaka in sta nastopila na desetletnici oddelka za staro glasbo. Oddajo nove glasbene generacije zdaj nadaljujemo s koncertom kvinteta, ki je aprila lani nastopil v Rdeči dvorani Ljubljanskega magistrata kot del cikla Zvoki mladih. Eva Majcen, Ana Birsa-Krušec, Urban Klančar, Lucija Bačič in Erazem Žgajner so takrat izvedli dva koncerta baročnega mojstra Antonija Vivaldija. Najprej koncert v G-molu opus 10 številka 2 La Notte, ki je del priljubljenega cikla koncertov za flauto, kljunasto flauto ter druga pihala ob spremljavi orkestra opus 10. Ta, ki ga bomo slišali zdaj, je gotovo najbolj edinstveni med njimi, obsega največ stavkov, 6 in ima dramatično vsebino. Zapelje nas na potovanje skozi temno noč, v kateri se srečamo z duhovi, sanjami ter nočnimi morami. Za kvintet kljunastih flaut ga je priredila Mateja Bajt. Takoj za tem koncertom pa bomo slišali še izjemno virtuozen Vivaldijev koncert v C-duru, ki je priljubljeno delo vesele narave, izvirno napisano za sopranino, kljunasto flauto in orkester. Za kvintet pa ga je priredil Berto Driver, ki je prav vsem flautam, tudi tem, ki posnemajo orkestersko igro, namenil tudi hitre solistične pasaže. Thank you.
Thank you.
Kvintet kljunastih flavt v sestavi Eva Majcen, Ana Birsa Krušec, Urban Klančar, Lucija Bačič in Erazem Žgajner je izvedel koncert v G-molu opus 10 številka 2 La Notte in koncert v C-duru Antonija Vivaldija. Zdaj se vračamo k članoma dueta, ki mu posvečamo današnjo oddajo nove glasbene generacije in ga sestavljata Eva Majcen in Erazem Žgajner. Omenili smo že kar nekaj njunih koncertov s kvintetom. Povejmo še, da sta lani sodelovala pri projektu Mladi talenti v Narodni galeriji in da sta nastopila na odprtju slovenskih glasbenih dni ter na slavnostni akademiji ob 150-letnici glasbene matice Ljubljana. Na koncert, ki ga poslušamo danes, sta uvrstila tudi glasbo angleškega renesančnega skladatelja Thomasa Morleya in sicer tri fantazije, ki jih je Morley izvirno napisal za tri viole. Thank you.
Thomas Morley je avtor dela Tri fantazije, ki sta ga izvedla Eva Majcen in Erazem Žgajnar, člana dua Eritaci Rubekule. Nadaljujemo pa s sodobno glasbo, in sicer je prav za ta duo slovenski skladatelj Peter Šavli priredil svojo solo skladbo Eritacus Rubekule. Naslov dela je latinsko ime za ptico taščico in imitacija oglašanja ptic, njun zagret pogovor tudi zazveni v glasbi. Poslušajmo, kako je zazvenela krstna izvedba dela. Thank you.
Eva Majcen in Erazem Žgajnar sta člana dua Eritaci Rubekule, ki je takole krstno izvedel skladbo Duo Eritacus Rubekule Petra Šavlja. Izvenela je na koncertu cikla Prisluhnimo glasbene mladine Ljubljanske konec januarja v Mestnem muzeju. Svoj koncert sta flavtista sklenila v baroku z odlomkom iz svite Johana Sebastiana Bacha, s stavkoma Arija in Žiga iz svite številka 2 v C-molu oznaka del 813. S tema stavkoma bomo končali današnjo oddajo nove glasbene generacije, ki smo jo pripravili glasbena urednica Vesna Vovk, tonski mojster Jernej Boc in napovedovalec Igor Velše.